To poletje se predstavljam z razstavo Mobežniki, ki je v Kemijskem inštitutu v Ljubljani. Predstavlja pa obdobje zadnjih mojih treh let. Sam naslov sem izbrala skupaj s kustosom Jerži Kočico. V Mobežniki naslov govori v bistvu o človeku, sodobnem človeku, ki je ujetnik tega kapitalističnega ekonomskega sistema, beži pred samim seboj, v bistvu ujet v svojo razumsko, stalno napetostjo, omejenostjo s časom nepoznavanja samega sebe. V svojih platnih poudarjam majhnost figurice in velikost platna, veličastnost krajine, neko drobnost figuric, kot ena mravličnost, mrgolenje figuric, kot da so ujete v neko množico in da se ne zavedajo same sebe, da delujejo po principu tendenc množice, nekega kolektivnega, nezavednega, nekaj, kar jih odnaša, nek mehanizem, ki ne deluje znotraj vsake posamezne, temveč v množici. Obenem me pa zanima, da jih naredim žive, vsako posamezno, da živi, da mrgoli, da privlači pozornost in fokus. V slikah me zadnja leta, od leta 2008, izredno zanima ta pogled od zgoraj, ptičja perspektiva. To je en zelo fascinanten pogled, ki je v bistvu prastar že. Odkar človek ve zase, ima to imaginacijo nekega božjega očesa na nebu. Obstajajo tisočletja stare slike, podobe velikanov, velikih kač, velikih pajkov, tam v Naski, v Peruju, ali pa v Angliji, v Ohaju. Se pravi, vse to kaže, da je imel človek že od nekda idejo, da bo nekdo vse to videl od zgore. Ne? Kajti ne bi bilo nobenega smisla to početi, če bi bile te stvari prepoznavne iz neke frontalne lege. Iz um perspektive pa je vse te objekte na sliki prikazal, ko so gledane iz enega očišča in pogled od zgoraj problematizira. Tako da nič več ne uide tej subjektivnosti pogleda, ker je iz ene točke. Po eni strani se tako zgodi risba Piera della Francesca, ki želi radikalno dominirati perspektivo, racionalizirati vsako točko pogleda. Se ne odstaja niti pred giljotinskim pogledom od spodaj, ki je zelo čudaško. Po drugi strani, kasneje manjerizem in barok, kjer so skrajšave figur v smislu iracionalnega, drama presenečenja, deluje polet fantazije, grotesknost, nezemeljskost. Tako gre pogled od zgore lahko k dvema ekstremoma. Pogled od zgore je tako urodje, ki obenem racionalizira stvari, ekonomizira pogled v tlorisih mest, ulic, skrajno poenostavlja oziroma naredi izredno razumljiv nek pogled, po drugi strani pa v objektih, ki smo jih navajeni gledati frontalno, kot so obrazi ljudi ali pa figure, odtujuje. Nam deluje čudaško, nezemeljsko, mislim, nenavadno, no, tako. Ptičja perspektiva je tako neke vrste aspekt za neko moralno zadoščenje, neko moralno zavest, pogled iznad, neke demistifikacijo in občutje superiornega znanja, neke kontrole nad vsem. V slikah ne uporabljam čisto doslednjo te izgube horizonta oziroma tega križa prostorskega, da bi popolnoma
razblinila prostor oziroma da bi zarotirala celo sliko, kot so jo naprimer Lisicki ali Malevič, ampak ohranjam še vseeno tisto stabilnost. Figure v bistvu so še vedno stojijo, ne? Niso raztreščene oziroma niso iz vseh obrnjene vse mogoče smeri, še vedno stojijo. Kompozicija gradi tudi v enih primerih križ, ne? Je še v bistvu kar dosti klasična, ni tako zelo radikalno moderna, ampak poudarek pa dajem, no, tudi zelo velik na to obsežnost, to krajino in ta podlaga mi predstavlja en stik z Zemljo, z planetom, z tem, to obširnostjo, no, našega vsemirja, ja, našega vesolja, vsega. Ja. In v bistvu uživam tudi v tem materialnem, ne, v tej podlagi, v tem kapljanju, curljanju, v teh potezah, v plastenju, v kako ne rečem, sami materialnosti slike. No. Prvo obdobje, ko sem začela s to figuraliko in tem pogledom od zgoraj, sem ustvarjala v zelo svetlih skali, v izredno svetlih slikah, in kar takih mrtvaških, no, takih zelo bledih. Ampak pomembna mi je bila svetloba v sliki in tak prostor in lebdenje, no, tako, kot bi tavala v eni meglici figure. Potem sem se pa vedno bolj prizemljevala, no? Vedno več barve je prišlo, težke barve, tudi do črnega obdobja sem prišla. Zdaj tukaj na tej razstavi prevladuje bolj rdeče, neko meseno, rjavkasto rdeče, tako. Ne vem v bistvu, odkje to prihaja, to prihaja zelo iracionalno do mene, ta barvna polja. Ampak mislim, da se vedno bolj želim povezati z globino Zemlje, s tem ognjem, s tem rdečem poljem. Ne. Se pravi, v tistem zgodnem svetlem obdobju, no, sem skoraj nisem uporabljala neke realne predloge za podlago, za Zemlja me ni zanimala in to površje in kje v bistvu obstajajo te figure, me sploh ni zanimalo, je bil samo tist imaginaren prostor okoli njih. Potem sem pa vedno bolj se zanimala za neke čisto realne prostore, neka področja in me je ta najbolj pritegnila ta krizna območja, no. Ta, ki so najbolj obremenjena geopolitično, naprimer Irak, Iran, Izrael in tako naprej, ne? Amerika. Ne. Ampak in pri tem sem uporabljala deloma realne predloge, deloma v bistvu kopirala sem risbo zemljevida, ostalo sem pa tudi po svoje pač zmehčala, abstrahirala, ne vem. S pastoznjostjo sem prekrila tisto, kar je bilo v bistvu realne predloge in se sprostila v svoji fantaziji, ne, in prepustila pač Zemlji.